V imenu predsedstva občinskega združenja slovenskih častnikov, v mojem imenu vas lepo pozdravljam na današnjem tekmovanju in da gremo čim prej v akcijo. Predlagam, da nas pozdravi tudi predsednica Lokostrelskega kluba Ankaran, gospa Šalabi, prosim. Pozdravljeni tudi v mojem imenu in imenu Lokostrelskega kluba Ankaran na tej že 30. tradicionalni tekmi Zveze slovenskih častnikov. Lep pozdrav tukaj. Res mislim, da danes ni pomembno, kdo zmaga. Po mojem, da se družimo. Ravno dokazuje Zveza slovenskih častnikov Primorska, vedno dokazuje, kako je pomembno na vojaški in civilni del, kako se poveže. Zakaj pa to tekmovanje tako uspešno, pa zato, če pogledate na moji desni, vidite samo ženske. Torej, resno se vam zahvaljujemo in po mojem res prosim en aplauz za naše sodice in dekleta, ki je. Pa še zadnji aplauz svedo, jaz rečem naši preporčaki in danes imamo novega preporčaka, tako da res preporčakov še en res aplauz in smo res ponosni tega. Želim vsem srečno, zdravo in se vidimo naslednje leto. Hvala lepa, ko ste prišli v takem številu. Hvala predsednik, sedaj pa še Brimi. Dober dan še z moje strani. Prvo obvestilo bo za vse spremljevalce, tiste, ki ne streljate. Prosim vas, da se zadržujete na tlakovanih delih cest oziroma teh poti, ki so okrog stavbe in ne hodite na travnike oziroma na progo lokostrelcev. Spoštovani, začeli bomo z podelitvijo pokalov za 30. odprto lokostrelsko tekmovanje Združenja slovenskih častnikov za posameznike. Podeljeval bo major Bojan Starc, predsednik občinskega združenja slovenskih častnikov Koper. Tretje mesto prejme Nejc Kralj, OZSČ Koper 1. Drugo mesto Aljaž Brenk, OZSČ OZ Ljubljana. In prvo mesto Bojan Manenica, OZSČ Trbovlje 1. Gor, ja, da gor. Najlepše. Hvala lepa. Prehajamo na podelitev rezultatov ekip Zveze slovenskih častnikov.
Tretje mesto. Ekipa OZSČ Muta Prevalje Podvelka Vuzenica Vuhred 2. Drugo mesto. Isto ime, samo številka 1. In prvo mesto je osvojila ekipa Zveze slovenskih častnikov občinskega združenja ali območnega združenja Ljubljana. Ne, nič, ne. Drug let bi jaz to nesel. Včasih sem se, ja. Ne se toliko vse tja, ampak zaenkrat. Prošamo, da prva ekipa ostane še na mestu za prejem prehodnega pokala. Drugič zapored. Naslednje leto, če zmagajo, ga odnesejo v trajno last. Šmal treniral. Ne, prijem, ja, on je, ja. Ne, treba. Prehajamo na podelitev v prvenstvu Slovenske vojske. Podeljuje podpolkovnik Bojan Kovič, pomagamo višji vojaški službenec Prim Cigor. In sicer začnemo z posamično razdelitvijo, podelitvijo. Tretje mesto prejme Božidar Štampek iz 15. brigade vojaškega letalstva in zračne obrambe. Drugo mesto prejme David Bizjak iz 157. logističnega polka. In prvo mesto prejme Božo Pirc iz 15. brigade vojaškega letalstva in zračne obrambe. Prehajamo na ekipno podelitev. Tretje mesto, 430. mornariški divizion v zasedbi Alen Grohar in Nino Zalar. Drugo mesto, športna enota, prva ekipa v sestavi Andrej Cimerman in Jaroslav Kovačič. In prvo mesto pripada 15. brigadi vojaškega letalstva in zračne obrambe v sestavi Božo Pirc in Božidar Štampek. Kot veste, je danes 30. obletnica oziroma 30. tekmovanje. Do danes so se vseh 30 tekmovanj
udeležila 2 člana. Eden je nažalost že odšel in je dobil klih tako tolažilno nagrado za 30 let. Preostane nam podelitev še ene tolažilne nagrade in sicer gospodu Marjanu Kokolu iz OZSČ Ptuj. Ja, prav mu bodi. Drugi je Marjan Podržaj, tako da veste, ne. Je tudi šel domov, ampak je dobil vsaj to tolažilno nagrado za 30. obletnico. S tem bi predajal zaključno besedo predsedniku občinskega združenja slovenskih častnikov Koper, majorju Bojanu Starcu. Hvala, Denis. Vsem tekmovalcem in tekmovalkam in vsem udeležencem, članom Kolesarskega kluba Ankaran in vsem nam, ki smo bili tukaj. Hvala za prijetno, uspešno speljano tekmovanje. Vsi smo živi in zdravi, to je najbolj pomembno in da lahko gremo srečno in zdravo na pot v naše kraje. Želim, da se vidimo naslednje leto in da nas zmagajo vedno najboljši. Hvala lepa in srečno.